Anton Kizma iz vasi Gančani pri Beltincih je sodar že 39. leto. To dejavnost je začel njegov ded, kot je razvidno iz njegovega obrtnega dovoljenja leta 1921. Vas je slovela po sodarjih. V generaciji Antonovega očeta so se s to obrtjo ukvarjali na 12 domačijah. Danes je ostal samo še Kizma. Izdelava soda se začne s sečnjo in dobavo lesa. Kizma uporablja prekmurski hrastov in akacijev les. Za sode je najbolj primeren sečnja lesa november, december, januar. To so meseci, ko les miruje. In to je jako pomembno glede tega. In vedno v stari luni. Če les sekamo recimo v mladi luni, je potem imamo probleme pri končni izdelavi soda, ker lahko skozi les pušča vino potem. Ne? Les sušijo najmanj 2 leti. Ko je suh, lesene doge obdelajo in ustavijo v obroče. Sod postavijo za 1 do 2 na ogen, doge občasno blažijo, da se ukrivijo. Na koncu sod pooblajo, vrežejo v tore, namestijo nove obroče in sod obrusijo. Kizma dela okrogle in ovalne sode. Dela klasične, barik in tudi balzamične sode, od majhnih 5-litrskih do velikih, z volumnom tudi do 6000 litrov. Največ dela za Primorce, za kupce z koprskega in vipavskega vinorodnega območja in tudi iz Goriških brd. Občasno naročijo zlasti manjše sode za žganje, tudi avstrijski kupci. Kizma je še pred nedavnim veliko delal tudi za naročnike iz Italije, zlasti Sardinije. Poleg delavnice so uredili tudi muzej. Kot vidite, tu imamo razstavljeno vse ročno orodje, katero smo včasih uporabljali za izdelavo sodov. To so razni utorniki, večji, manjši. To, kot vidite, to je recimo utornik za izdelavo utora pri veliki sodi. To smo vse uporabljali, ko ni bilo elektrike. Sodarstvo je naporen posel, z njim se sicer ne da obogateti, mogoče pa je preživeti, dodaja Anton Kizma.